Živijo in dobrodošli v naše predbožično druženje, ki bo tudi zadnje letos. Za to posebno priložnost smo se odločili, da posnamo eno malo bolj nostalgično epizodo in bomo v bistvu cel PlayStation Play posvetili nekako bujanju igričarskih spominov. Okej. Okay. Zato smo samo za vas sestavili 5 najbolj zanimivih iger leta 2021, ki ste jih lahko igrali na PlayStation 4 in 5. Za izbira res ni bila lahka, ker je bil katalog iger resnično velik, ampak smo vse na koncu izluščili tiste zlate orehe, ki so pri preigravanju naravnost obvezni. Igra je Take Two, na prvi pogled videti otroči, a pod risankasto grafiko boste spremljali dokaj odraslo in zanimivo zgodbo Mary in Codya. Ta dva sta ravno pred ločitvijo in skupaj jo drži samo še hčerka Rose. Po spletu na ključi pa se starša pomanjšata v miniaturni lutki in za svojo rešitev in vrnitev v normalno velikost boste morala skupaj premagati cel kup zanimivih izzivov. To pa jima bo uspelo le v dobrem sodelovanju, ker in Take Two lahko igramo samo v navezi še z enim prijateljem in resnična sodelovalna izkušnja med te dvema igralcema je na koncu neverjetna. Ob koncu igre pa se ne boste poslovili samo z nasmeški na obrazih, ampak tudi z lepim življenjskim naukom, ki pravi, da je važno sodelovati in ne samo zmagati. Razvijalec Arkane je v svoji igri Deathloop uporabil vso nabrano znanje iz svojih prejšnjih naslovov, kot so Dishonored in Prey. In s tem igralcem dostavijo adrenalinsko prvoosebno akcijado s prav posebnimi igralnimi mehanikami. Naš junak Colt se namreč najde v časovni znamki, iz katere na videz ni pobega, a ne traja dolgo, da se ne začne ukazati razpoke v formuli in prikaže priložnost za dokončno prekinitev zanke. Pot do cilja pa je dolga, a hudo zabavna, saj vas čaka veliko streljanja z ličnimi orožji, opravljanje šefov, gledanje čudovite grafične podobe, uživanje ob poslušanju fenomenalnih zvočnih govorcev in začudenja nad vrhunskimi povratnimi učinki, ki jih boste ob igranju doživljali z igranim ploščkom DualSense. Legendarni dvojec junakov Ratchet & Clank se vračata v novi platformski avanturi Rift Apart, ki sabo ne prinaša samo zabavne zgodbe in unikatnih igralnih prijemov, ampak tudi naravnost neverjetno grafično podobo, ki jo lahko izriše samo konzola PlayStation 5. Ni nas bilo malo, ki smo ob instantnem preklapnjenju med stopnjami samo debelo gledali, naša začudenost pa je stopila še stopničko više, ko smo na Ratcheta nadeli raketne škornje in smo preko igralnega ploščka DualSense začutili pravi pospešek in smo se počutili, kot da nam v rokah brni naprava resnične naslednje generacije. Returnal je tisti tip igre, ki vam bo zaradi svoje težavnosti večkrat načel živce in bo povzročil kričanje v blazno in sveto priseganje, da zadeve ne boste izgnali nikoli več. In potem, valjda, igro začneš znova. Returnal spada namreč v žanr roguelike iger, ki nas vsake smrti vrne na sam začetek igre. Posloviti se morate takrat od vsega nabranega bogastva, vendar je igralna formula tako zasvoljiva, da se preprosto morate vsakič vrniti v igrin objem poskušati znova in znova. Premikanje naše junakinje, ki se znajde na tujem planetu polnih nevarnosti, je naravno zbožansko. K temu pa lahko dodate še odlična raznovrstna orožja, ki ponujajo nove taktične napade, tako da se vsak prehod skozi igro zdi drugačen. Odlična grafika ob brutalni moči konzole PlayStation 5 je že nekaj običajnega, Returnal pa vse skupaj zabili še čudovito tempe s 3D zvočno izkušnjo. In še zadnja, Resident Evil Village. Razvijalec Capcom je za razvijanje grozljivke Village vzel osnove 7. dela in tega dopolnil z nekaj prvinami igre Resident Evil 4. Končni rezultat je izmerno atmosferična in napeta igra, ki ne polaga vsega samo na dobro akcijo, ampak tudi občutek izoliranosti in grozljivosti, ki v igričarskem formatu ni tako enostavno zadeti. Ko pa je strašenja konec, je treba poprijeti za orožja. Resident Evil Village brezšivno spremeni svojo igralno formulo in dostavi napete boje z vampirji, volkodlaki in šefi, ki so včasih tako zmutirani, da sploh ne veš, ki ima glavo, kamor bi pošiljal metke. Tako da, folk, to je vse za letos in leto 2021 bo definitivno ostalo zapisano v igričarski zgodovini kot zelo dobro leto za igre. Ampak brez skrbi, ker se naše druženje nadaljuje tudi v naslednjo leto in ja, če sem tako, za 2022 sem videl ful dobrih iger, da prihaja ven, tako da mislim, da bo drugo leto še boljše kot letos, tako da ja, okej. Okay. Za konec pa še srečen Božič in veselo novo leto, lih obratno je, vesel Božič in srečno novo leto, folk, in se vidimo v letu 2022. Evo, še polor bom pokazal, hvala PlayStation, se vidimo, čau.